Hola, dober dan, živijo. Jaz bom najprej povedala vse te zadeve, kot kar ponavadi. Vi se lepo udobno namestite, si vzamete kakšen čajček ali pa kakšno drugo pijačo. Pa bom pa tudi jaz že. Evo. Vsak čas. Torek, lep torek vam želim. Kakšen je vaš torek do zdaj? Upam, da je fajn. Evo, deli. Juhu! Deli. Bo, bo. Časovnici. Promoviranje ni na voljo. Še v skupini, da vidimo, če še kdo pride. Ata. Kako lepo zveni, a ne? Mehko. Nas, zdaj pa smo živjo. Dobrodošli vsi, jaz sem Tamara Mihalič in dobrodošli spet v Ata TV, kjer iščemo brezkončne trenutke počitka in užitka. Govorimo namreč ful o ritualčkih, ki so moja najljubša tema trenutno. In danes bomo tudi, danes bi rada govorila in demonstrirala o gibanju, kakor o načinu, na katerega lahko vstopimo v žensko esenco. Zdaj, gibanje, pač tukaj ne mislim samo na fizično gibanje, se pravi na ples ali pa na hojo ali pa karkoli, pri čemer uporabljamo naše telo in ga razgibavamo in ga premikamo, ampak dejansko mislim tudi na gibanje med eno izrazno obliko nas in drugo, ne? Se pravi, ženska narava je ciklična in edina konstanta je tukaj sprememba, ne? Se pravi, mi se spreminjamo, ravno danes sem o tem pisala v knjigi, zato sem rekla, da se bom še malo javila na to temo. Za nas, mi se spreminjamo in z luninimi menami in z dnevi v našem mesečnem ciklu, tiste, ki imamo še menstruacijo in z vsako gubico, ki nam na novo nastane, z vsako izkušnjo, ki ji dovolimo, da nas dejansko spremeni, kar je ful velik blagoslov, če izkušnji dovolimo, da se spremeni. Zato je nekako, se mi zdi nesmiselno pričakovati od sebe, da bomo vedno enake. In da bomo tisto, kar smo včeraj našli v sebi, nekako tudi danes še vedno tukaj, no. To je, zaradi tega tudi v svoji knjigi veliko govorim o tem, kako se mi ne zdi tako smiselno samo spoznavanje, ampak samo prepoznavanje. Prepoznavanje same sebe in spoznavanje same sebe, to je ful velika razlika, zato ker če je samo spoznavanje tisti nek končni cilj, končni cilj, ne, na kater, po poti katerega vsi hodimo, je prepoznavanje samega sebe nekaj, kar se dogaja zdaj, v tem trenutku, okay? Prepoznavanje tega, kar sem danes, recimo. Jaz sem lih prej imela, včeraj sem imela tak ful V bistvu ful dober dan, ful uspešen dan, kar se tiče ustvarjanja in sem res ogromno naredila na knjigi. In pač med tem, ko sem delala na knjigi, sem pa tudi skozi jokala odganjenosti, zato ker sem pisala lih o enem, oziroma sem urejala tiste odlomke v moji knjigi, kjer govorim o eni ful veliki izkušnji, ki me je mene ful spremenila, to je moja Indija. In včeraj sem res cel dan bila v solzah in danes sem bila tudi v solzah, ampak niti približno ne zaradi hvaležnosti, ampak pač zaradi drugih stvari. In se mi zdi, kadar uspemo nekako sprejeti to, da danes nisem več tista, kakor sem bila včeraj, ampak ena druga, še zmeraj čudovita in super in pač vse fajn, ampak nekako prepoznati in sprejeti to, kar je zdaj in to, kar je danes. In to je pač to prepoznavanje zame, no. Gibanje je en čudovit vstop
en čudovit način za vstop v žensko esenco in v gibanju spada tudi to prepoznavanje same sebe in to, da smo nekako sposobne pogledati v oči tamo, kar je v nas in reči, ok, danes sem jezna ali pa ok, danes se mi zdi, da mi gre totalno slabo ali pa ok, danes se mi zdi, da ne grem nikamor, da imam toliko in toliko let, da nisem sposobna tega in tega, da nimam denarja za to in to in pač tako. To je ta pripravljenost in ta v bistvu pogum in ta moč konc koncu, da si to priznaš in to se mi zdi, da je dosti bolj vredno, kot kar to, da misliš, da boš nekoč pršo do tiste ciljne ravnine, kjer pač ti veš, kdo si. to je dosti bolj dragoceno. No, in vsakič, kadar imam jaz take trenutke, ko ono, joj, fak, ne vem, kaj bi točno, oziroma, se ni tako drastično, no, ampak tako, ko se mi zazdi, da ne vem, kaj, kam grem, oziroma, ko se mi zazdi, da je to, kar počnem, da ni glih prav, ali pa da ni na moji poti, mi ponavad ful pomaga že to, da začnem krožiti z boki, recimo. Kroženje z boki je ena mojih najljubših v bistvu ritualčkov. O njem govorim tudi v moji knjižici ritualčkov, ritualčki moji cukrčki, spodaj vam bo popela link, če še nimaste, si jo nujno dejte dol. Po mojem vam bo prišla kaj prav. Not govorim veliko o ritualčkih, pa tudi delim svojih 5 najljubših ritualčkov, med katerim je tudi kroženje z boki. Jaz bom rekla, da do pred kratkim nisem nekako bivala v tem telesu, oziroma pač v vojni sem bila z njimi, tako kar vem zase in zato pač nisem mogla dejansko tudi biti tukaj notri in biti hvaležna zanj. Ampak in zaradi tega mi je bilo tudi vsako gibanje odveč. Jaz sem se včasih gibala samo zato, da bi prišla iz te točke, kjer sem zdaj, do tiste točke, kjer bom pač nekoč, ko bom, ne vem, bolj suha ali pa bolj definirana, ali se ne vem, kaj iščemo, kada telovadimo, no. In ko sem z vsem tam nehala in nekako sam začela se gibati, zato ker mojemu telesu paše, in v bistvu opazila, da mojemu telesu paše, kadar se gibam, je to tako spremenilo stvari, no. Gibanje je ful užitek. Včeraj sem govorila z mojo prijateljico iz Indije, Mojco. Čau, Mojco, če si tukaj. Ki mi je rekla, pač jaz sem se ji zahvalila, ker sem ravno pisala v Indiji v knjigi in sem se ji zahvalila za vse, ker sem doživela z njimi in enostavno za izkušnjo, no, si pravim, da sem bila včeraj res raznežena. In potem mi je rekla Mojca, da tudi ona se je meni hotela že dolg zahvaliti, zato ker sem delila Yoga with Adrian. To je pač en YouTube kanal, kjer vsako sredo dobivamo zastonj videe. In to je joga, ki me je mene v bistvu prva prepričala. Jaz nisem nikoli marala joge, zato ker sem je zdela nekako počasna in neefektivna in ampak dejstvo je, da sem bila nekako ujeta v tistem, se pravi, moram delovati, moram dati, a veš, break a sweat, se pravi, moram se spotiti, moram uno, moram ovo, ono, moram full akcijo vložiti v neki, da bo potem nek izkupiček oziroma neka nagrada. Tako da sem bila definitivno ujeta v tem, no. Ampak potem se me 2 leti nazaj nekako začel boleti križ in je bila prva stvar, ko sem pomislila, joga, ne vem odkje, ne vem zakaj, ampak takrat sem potem najdla to Adrian in ona ima čist svoj pristop do joge, ki je meni ful blizu, no. Tako da, če boste hoteli, vam tudi spodi propopam ta link. Tam ne gre za jogo kot v smislu, da delaš joga asane, seveda jih delaš. Absolutno, ampak gre za pot, ne za cilj. Isto, kot pri samo prepoznavanju. Gre za pot, ki sem zdaj v tem trenutku, ne ki bom čez 20 let, ko bo vse perfekt. Tako da s tem načelom dela tudi Adrian jogo in zato mi je tudi ful všeč. No? To... Kaj sem še hotela povedati? Ja, tako da Mojca je rekla, da je to čisto spremenilo življenje in da v bistvu zdaj gre včasih prej iz službe, zato da lahko dela malo dlje jogo, preden pridejo domov njeni. Tako da, wow, super, res. Ampak ja, dejstvo je, da vsakič, ko se nekako jaz pri sebi počutim malo
kot da sem malček obtičala, ali obtičala v mislih, ali obtičala v neki rutini oziroma v nečem, kar mi ni, v nekem počutju, ki mi ni preveč podporno oziroma ki mi ni preveč všeč. Jaz sem ugotovila, da vsakič pomaga, če se malo razgibam. Resno. Dam si kakšno glasbo na YouTube in začnem plesati. Tako sva tudi danes zjutraj s Vrončijem že plesala. Na vse zgodi zjutraj. Zdi se mi, da kadar začnemo premikati, se pravi, Kitajci, stari Kitajci pravijo, da je tukaj križnica, da je center naše ženskosti, ne? In da tukaj moramo najprej zbuditi energijo, da gre potem gor, ne? Tako pravijo Kitajci. Potem, jaz pa si tu predstavljam, kukor pač naša medenica je tako zame neka alkimistična posoda, v kateri se naenkrat medi milijon stvari, okay? In kadar se počutim obtičalo, kot da sem nekje obtičala, pomeni, da se ta posoda ni že dolgo premaknila, no, se pri meni je ponavadi to resno. Tako da takrat si dam muziko in se sam začne malček krožiti zvok. In to ne pomeni, da štejem, koliko krogov bom naredila. Zadnjič sem naletela na eno učiteljico, se ne vem, kaj uči, v glavnem, eno zelo kinetično gospo, ki ima na YouTubu svoj kanal in pač uči kroženje z boki. Ampak, kakor sem jaz to zaznala, pač oni delajo tako, da, ne vem, 50-krat v eno smer in pol 50-krat v drugo smer. In potem sem se jaz zadnjič lotila štet kroge in jim ni bilo konca. In potem sem rekla, o ne, mi bomo to naredili drugače. Ker če moram štet, če moram nekako se siliti, da grem do konca, zato ker je to dobro zame, se pravi, zato da bom spet dosegla neko kvoto ali neko merilo, potem to že sigurno ni dobro zame, no? Ker si utrujen že od samega tega, ne. Po sem pa jaz mil pasos, to je flora pesem, po sem pa jaz rekla, da bom naredila stvari malo drugače in dejansko ja, glasbo in začnem krožiti zvoki in potem dovolim, da pač pride ven, karkoli ima za prideti. Čakaj, dajmo dati malo glasbo. Doživite Eon tudi brez sprejemnika Eon 4 Sound sekunde morajo za miniti, da vse lahko tipe premaknemo. pomoči. Evo la. Da slišite, ful je fajn pesmica. Okej. In ponavadi se prijmem za boke, da jim lahko sledim na začetku. In tu ful, še vse lepo poka. In jaz tam vzdihujem, ker mi je tako prijetno. Na začetku sploh ne gledam, da delam po glasbi. Ni nujno, da imamo smisel za humor, ali pa da sploh rade plešemo. Tukaj se gre samo za to, da nekako zazibljemo tole medenično posodo našo, da lahko se, pač, da zaženemo nekako center kreativnosti. En ful dober nasvet, ki sem ga dobila, kje pa je bilo? Ko sem šla na ples ob drogu, sem šla na eno informativno uro, ki mi je bila sicer ful všeč, no, ampak ja, ples ob drogu, tam se ne gibaš po glasbi, ampak tam se gibaš beyond, se pravi, najdeš nekak svoj ritem, ki si mu zvest in ga potem vzdržuješ in sploh ni važno, če se in pač, fora je samo tam, da si sebi zvest, no? Da ne gre za to, da pač tram, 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 da poslušaš pač ritem. Čeprav tudi meni je šlo zdaj, ne vem, če ste opazili, takoj, ko sem začela delati kroge, je šlo takoj na tisto, da nekako v ritem delaš, ampak gre se v bistvu za to, da nekako poiščeš svoj ritem in mu potem ostajaš zvest, no? Ker, kakor vedno, to je pot, ne? In kar se meni zgodi, da kada začnem krožiti zvoki, je prvič, da v bistvu lažje šaltam med občutki oziroma med mislimi, med občutki in tudi pač nekako kreativnost zaštarta, ne? Se pravi, kadar mi nekako ne gre, kadar mi ne gre pisanje in to jaz grem pač ponovadi kar malo plesati, zato ker tu se mi zdi, da
Mal me pretrese, ne? In pretrese to medenično posodo, zato da se lahko izrazi, kar se pač ima izraziti. No? Da tisto, kar je zastalo, gre naprej in se izrazi tisto novo, ki nas potem pač lahko tudi spremeni. In kar je meni ful, ful, ful dragoceno pri tem kroženju z boki, je, da potem nekako tudi v svoj dan uspem nesti to. Ker pač zame so ritualčki glih tu, ne? Niso samo tisti trenutki miru, seveda so. Trenutki miru so zelo pomembni, ampak kaj odneseš z njih v dan? Seveda jih ne delam zato, da bom nekaj odnesla. Jih delam zato, ker mi je dobro, zato, ker se počutim super in užitek je tisti, ki ga moramo negovati. Ampak je pa tudi res, da iz tisti užitek potem odnesem s sabo v dan. In kar se zgodi pri tem kroženju z boki oziroma pri plesu ponovat, je to, da... se tudi med hojo nekako začnem plesati, ne? Se veste, pač ženska hoja pa moška hoja, pač ne bi bile drugačne, ne? Čeprav zdaj, če pogledamo po ulici, ne vidimo toliko tega, no? Ampak dejstvo je, da imamo pač različno gradnjo, ne? Seveda tudi ženske med sabo, ampak nevertheless. Moški so bolj ravni, ne? Se pravi, ko oni hodijo, se boki ne premikajo. Medtem, ko ženske, smo pa tako... peščene ure nekak, ne? In boki so tukaj, da se zibajo. Enkrat, ne vem niti, kje sem bila, ampak na eni delavnici sem bila in, ali pa morda sem poslušala nek video na YouTube-u, kjer je učiteljica rekla, da kadar hodimo tako, da zibljamo boke, potem v bistvu, kar delamo je, da nekako peljemo na sprehod te naše jajčnike in našo maternico in našo in celo maternično posodo, no? Se pravi, kukor da bi nekako plesale z svojimi genitalijami skos, no? In to mi je bilo meni ful lušna misel, no? Ker se mi zdi, da... ne se mi zdi, mislim, da kar vem to, da smo čist preveč odrezani, pač prvič od svojega sveta, pod svojega telesa in drugič pa sploh od genitalij in od svojega centra, svojega užitka, ne, ki je druga sakralna čakra, kjer se nahajajo vsi ti organi, se pravi jajčniki in vulva in maternica, ne, to je drugi center. Če smo od njega odrezani, je dosti težje biti v ženski esenci, kakor ne. In kaj je sploh ženska esenca? O ženski esenci pišem knjigo, naslov je Ata, prebujanje v žensko esenco. Ata, ista beseda, kakor pač tudi za ta sklop video, se pravi Ata TV. Ata je beseda, aramejska beseda za žensko, s katero sem nekako poimenovala žensko dušo. Meni se zdi, da šele kadar neki poimen, ni nujno, ampak pač... nekako za začetek oziroma za uvod je dobro imeti besedo, s katero neki, s čemer nisi imel do zdaj sploh nobenega odnosa, nazivaš. Se pravi, jaz sem se odločila, da bom svojo žensko dušo nazivala z aramejsko besedo Ata. Ata prebujanje v žensko esenco. Ženska esenca pa je tista, je vse. Je nič, zato ker najprej moramo biti prazni, da se lahko karkoli izrazi v nas, ampak je hkrati tudi vse, se pravi, je morje ženskosti, je vsa ženskost, ki je kdajkoli bila in ki je še vedno in ki kdajkoli bo. Se pravi, vsak izraz ženskosti je že zajet v žensko esenco. Ženska esenca tudi na ful lep način spet govori o nekako o sprejemanju in o prepoznavanju in ne o spoznavanju. O prepoznavanju, zato ker vse je ok in nič ni slabo. Vse je sprejeto in vse je zelo dobro namerno in vse nas vodi do naslednjega trenutka, v katerega moramo prideti. In vse, kar smo, je čisto v redu. In tu je tudi gibanje, o katerem sem govorila toliko prej in ga čist malo demonstrirala. No? Ampak to je to gibanje, no? O katerem sem hotela danes spregovoriti. Ne samo fizično gibanje, ampak dovoliti si, da se gibamo med vsemi izrazi same sebe. Tu. jaz bom zdaj zaključila. Hvala vsem, ki ste bili z mano. Če imate kakršnekoli vprašanja, me vprašajte od spodi. In definitivno se vam javim v petek. Halo Maja, pozdrav v Frankfurt nazaj.
O, Indija! Pozdravi mi, Indijo, lepo mi jo pozdravi. Hvala vsem, ki ste bili z mano. Definitivno se vam javim v petek in morda še kaj prej, zato ker zdaj je tako, zdaj zelo intenzivno, no, zaključujem mojo knjigo in morda bom prebrala še kakšen odlomek. Hvala, ker ste prejšnjega zelo lepo sprejeli. Hvala lepa. In se vidimo naslednjič. Čau!